stvari so prišle že tako daleč, da v Nemčiji borijo azilni domovi, a temu nihče ne pravi terorizem. Ko je nemška kanclerka Angela Merkel obiskala enega od domov, je podala izjavo, da so napadi na nje nesprejemljivi in ogabni. Lahko bi bila tudi diplomatsko tiho, tako kot je mnogokrat bila skupaj z drugimi evropskimi voditelji, denimo, ko so arabske zalivske države, zaveznice Zahoda in pa Turčija, članica NATO, zagotavljale podporo islamističnim skupinam v Siriji. Tako kot je bila mnogokrat tiho ob porastu skrajne desnice v Evropi. Glavni evropski voditelji so gledali, kako vojne in sovraštvo požirajo svet, a so imeli druge prioritete, recimo davljenje Grčije. Merklova sicer zdaj lahko govori, kar hoče, to, da nismo pozabili njene izjave, da je multikulturalizem mrtev projekt. Če je to res, potem je z njim umrla tudi osnovna človeška solidarnost. In Merklova se ni spremenila, njena načela ostajajo de facto protipriseljenska. Nemčija bo tako zdaj zaostrila pogoje za pridobitev azila. Müssen die, die mit großer Wahrscheinlichkeit keinen Asylantrag bekommen, dann auch wieder nach Hause schicken. Das ist eine harte Sache, aber Serbien, Albanien, Kosovo, das sind alles keine Länder, wo es Bürgerkrieg gibt im Augenblick. Če so izpadi proti beguncem za Merklovo res tako zelo ogabni, naj si najde neko ogledalo in pljune vanj. Smrt fašizmu, svoboda ljudem.